Še nekaj napotkov, kako priti na stadion Stožice v Ljubljani. Ko se začnete bližati Ljubljani, dobro, seveda, odvisno od katere smeri, ne, z gorenjske smeri, na primer, pri Šentvidu, dobro, zdaj spet odvisno, a pridete po avtocesti ali po stari cesti, ampak recimo stara cesta. No, dobro, na koncu Celovške, ko zavijete dol, ne, čeprav moram tudi mogoče mariborska, bolj ta štajerska, ko boste prihajali, mogoče malo težja, ne, tako da bom rekel, že pri Lenartu se začne zoženje, ne, sam to bi rad... Najdi.si, štadion, pa bo vse jasno, ne? Ali pa to, kar je Jure rekel, ja. Sam ne vem, zdaj prosti, ne, le cel ti lahko razložiš, sam... Ne biti zdaj užaljen, le skočem ljudem dober. Lej, pa zakaj jaz meri to uporabljam in najdem vsak, lej. Notpadu live, 18. september, več na notpadu.si.